živo. BTB Pika si, novinar, poročevalec, tamte dirke, dobro vsi. Kakšni so komentarji na naš dan? Ta velika planina je kar dobra, tako, lepo mi je všeč, upaj, da bo tudi kakšen mlek posečak. Sladkarije so zaenkrat bile, to je v redu. Pili smo nekaj sladkega, vina na žalost ni bilo, pivo bo na koncu. Ne vem, tvoj delodajalec, kaj si Andrej, ne vem, sigurno bo rekel, da nismo še sem delati, ampak uživati, ampak je propok, pripok, ne bom mogoče zaradi tega dovolj plačena ura. Uživanje je moj.